džungla, v bistvu vedno bolj zaraščen gost, črna tema, to ni svetilk dobenga, videl si neke čudne ljudi ob cesti vsake toliko in naenkrat tak oster makadam, da nam je oluplo gume, pa nič več vode, nič več hrane. Jasna Žalar Culiberg je poslovna ženska podjetnica. Večina nas se pozna po podjetju Mini City, ki ga je ustanovila. Predvsem starši vemo, kje to je. Drugač pa ljubiteljica športa, potovanj, marketinga in tudi mamica. Skupaj s partnerjem imata namreč kar 5 otrok. Današnja tema bo potovanje z otroci. In jaz sem razmišljala, kje je tista beseda, ki bi jo opisala najboljši. In jaz mislim, da je to beseda pogumna, zato ker ona dejansko je to pogumna, da se je upa potovati po celemu svetu in to s celo družino. In to bo današnja tematika, malinci in ga čpeka v mači. Jasna, dobrodošla. Kak si to lepo predstavlja. Hvala lepa, hvala za povabilo. Ja, tema mi res leži, no, ker je moja velika strast. Pa pred začnemo najin pogovor, naj te vprašam, kako si začela današnji dan in kaj te še čaka? Danes je bil kar natempiran dan, čeprav ne vem, če je to izjema, je kar stalnica pogosto. Začela sem ga zelo zgodaj, v 5, sem si nastavila budilko, ker sem morala nekaj urediti za službo, nekaj pogodbe, levo desno. Potem pa sem malo pred 8 štartala v Celje, kjer sem nekaj snemala, imela en sestanek in zdaj sem pridrvela k tebi. Okay. Od tukaj naprej grem še za 2 urci za računalnik, potem imam pa zelo zanimiv vikend. Aha. Namreč danes mlajša deklica gosti svoje prijateljice na sleepover partiju, jutri pa starejša deklica tudi prijateljice na sleepover in mi to kar resno zastavimo s programom, z iskanjem zaklada, z namigi in pa tematika je tokrat malo v smeri lepotičenja in sicer pride na prijateljica frizerka, da jih bo naučila delati kitke, frizurce in tak in pač to. To je ta vikend. Zdaj pa moram preden začnema, tak zares vprašanje, te vprašati, odkot ti toliko energije, da shendlaš biznis in zraven še 5 otrok? Ja. Vsak danem življenju so sicer z nami 3, tak da je mogoče malo manj naporno, ampak jaz mislim, da to je enostavno, se rodiš s to energijo, to ni neka zasluga. Po mojem je to danost, pa kaj zem, radovedna sem, pa mogoče včasih tudi dokaj stroga do sebe in si potem dam v plane stvari, ko pol jih pač morem speljati, tak mi govori nekaj noter. Tako da sem sama sebi kar strog šef in pol hočem to speljati. Ni pa vedno lahko, oziroma vidim, da z leti ta energija vseeno malo upada. In je moje največje želje ali pa cilj, da v tem in prihodnih letih bom vendarle to malo umirila. No? Da bo kdaj spontano čas za film pa kauč brez dirk. Aha. Koliko so pa zdaj stari otroci, možda povema, preden greva na pogovor, da se bodo malo predstavili naši poslušalci? Ja, zdaj niso več tako mali. Najmlajši je 4, pa 6, pa 8. Mihatova otroka sta pa že večja, ena srednja šolka, pa v bistvu konec osnovne šole skoraj. Tako da niso več tako mali. No. In moram reči, da meni je to težje obdobje kot tisto dojenčkasto. In zakaj pa? Mogoče zato, ker so bili vsi kot dojenčki izjemno enostavni, izjemno zdravi, vsi so se dojili krepko čez eno leto in veliko spali. Predvsem pa mi niso zbujali očitne slabe vesti, mami pogrešam te, bodi tu, dajmo to. Pa šola zelo spremeni tempo, treba se držati ure, tudi kaj narediti doma, vaditi, pa te obšolske dejavnosti, ki so spet na neko uro vezane, pa pri večjih otrokih je pol tega kar nekaj in si skoraj vsak popoldan z nečim okupiran, tega prej ni bilo. No. Ja, kako pa pol handlaš, a delaš ti dopoldne, pač imaš tistih svojih 8 ur za delati, pa popoldne družina, imate kako drugače organizirano? V bistvu zelo iskreno, zelo natančen urnik, jasen. Aha, torej si. Tako, to je, ne gre drugače, se pravi, vsak ponedeljek ima otroke izključno Miha. Okay. Se pravi, ponedeljek je moj dan, ko delam 12, 13, 14 ur, prijem tudi časih o polnoči in takrat res stisnem. Temu srečem, da si natučkam not vse, kar je možno. Potem ob torkih imajo otroci tuje jezike, kar smo združili z neke vrste babysitterstvom, namreč te 2 punci, ki imata native mamico iz Mehike in sta v bistvu native španki, no, pobereta otroke v vrtcu in v šoli in potem se 3 ure učijo skozi
vsak dan jo druženje, jejo, kaj rihta, tak ni to za knjigami, za mizo, ne. In v bistvu se mi tudi ta dan podaljša, da lahko pridem v bistvu ob 6 domov. In imam spet dolg delovn dan, medtem ko sredo, četrtek in petek imam otroke jaz, kar pa pomeni, da moram začeti nekje ob 2 voziti proti Domžalam, da jih pravočasno ujamem in tako. Čez vikend pa si spet ponavadi deliva, redko smo lahko cel vikend fraj, tako da ponavadi en dopoldan v vikendu en dela, naslednjega obrnema, ostalo smo pa družinsko. Skupaj. Pa to te urnike po tedensko sklajujeta, to je fiksni urnik za skos? Template je narejen za celo leto, sprej vse te spremenljivke, ki sem rekla, mislim, stalne stvari, ki sem jih navedla, so not. Spremenljivke, ki se spreminjajo, so pa potem tiste sestanki, obiski, dogodki. Okay. To, kar sem pa povedala, je pa fiksno za celo leto. In se ne spreminja, mi dva v nedeljo sam predebatirava, če so kake izjeme, spremembe. Drugače pa je to kar fiks. Tu imate deljen ta dokument, kjer so v bistvu... Tako. Kjer mislim, jaz ga imam še tam, ki je torbica, še v fizični obliki, fizični. Zelo rada, še prečrtam fizično. To si isto, jaz sem čisto isto. Vsako nedeljo urniku, da se naslednji teden uskladiva neke stalnice, so, potem še si napišem, prečrtam tako, isto. Tako, jaz rabim prečrtati, to me ful bolj. Ena stvar je šla. Tukaj te res čisto razumem, pa se najdemo v tem. Pa če se zelo odmem malo potovanj, ne? Jaz se nekaj moram te povabiti, ker to mi je res fascinantno, kako se ti to poslušala, sem že par tvojih podcastov, pa brala intervjuje. Koliko dober se ti lotiš teh potovanj, zdravci, koliko sproščeno in se nekaj to moraš malo deliti z nami, ne? Ker jaz mislim, da velik staršo je tako, potem, ko se jaz pogovarjam, mi smo tudi v prvem letu lani ful potovali, sem gotovila, da ni tako bav, kot sem si jaz mislila, ker mene so vsi strašili, pa kak si upaš, pa zakaj, pa mi nismo do 5 leta nikamor šli, pa to, in sem mislila, da se mora o tem malo več govoriti, da ni tako bav, pa da moraš probati, pa reči, ne, ker velikih kar govori, pa nikoli niso niti probali, ne. Res, da, se že veselim tvojih izkušenj, pa začnem jaz z vprašanji. Kako se je v bistvu začela tvoja ljubezen do potovanj, pa če se spomniš čist prvega tvojega potovanja, še preden si imela otroke? Ja. Mislim, da to sega v zelo zgodne razrede osnovne šole. Imela sem eno zelo dobro prijateljico, najboljšo sošolko takrat, kjer je oče delal na zavarovalnici in je veliko potoval in posledično tudi oni kot družina. Zelo dobro se spomnim prvih, veš, teh Mars, Bounty, pa Snickers, teh čokoladic, ki jih je iz tujine prinesla in smo mi samo tako gledali. In spomnim se, da me je že takrat nekako zamikalo, kaj ona vidi pa doživi, kak je ona to doživeto tudi razlagala naprej. To se spomnim kot prve misli. Moji starši niso potovali, tako da mi smo šli pač vsako leto tisto Hrvaško morje, pa nič kaj dosti več od tega. Potem se pa zelo dobro spomnim ene nadaljevanke, ki je šla v 2 sestrah in se je dogajala v Avstraliji. Veliko je bilo vključenih aboriginov in ta avstralska narava, lepote so me noro očarale in se spomnim, da sem bila pri babici v varstvu in sem rekla, babi, čim bom lahko, jaz grem najprej v Avstralijo. In res je bila ena od prvih destinacij, tudi res pol Avstralija. Seveda pa ni bilo finančno možno, da bi mi kot družina potovali, pa tudi, da bi me kasneje pri tem suportirali. Tako da, čim sem pol lahko začela kot študentka delati, je šlo vse v ta namen, ampak čist prvo potovanje je pa bilo, ko sem zaključila osnovno šolo uspešno, je mama rekla, vmes ni bilo nagrad, ampak za celo zaključeno osnovno šolo si pa zaslužiš eno lepo darilo in takrat sva skupaj zbrali, ne vem več pri kateri agenciji, namreč, da grem za 14 dni na Malto, sicer kot tečaj angleščine, ampak zame je to bilo prvo potovanje, pa prvič sama za toliko dni in to mi je bilo super. Jaz sem se tam super imela, super izkušnja, toliko mladih otrok v bistvu spoznala vseh koncev sveta in to je bilo prvo. Pol pa v bistvu takrat se ni nikoli več ostavilo. No. Po osnovni šoli, pri 14 letih tako, se začela ta tvoja potovanja. Tako, pa imaš kje zabeleženo, koliko držav si že obiskala? Mam bi mogla zdaj sicer teta nove dodati, ampak ustavili smo se nekje pri 80, mogoče je zdaj že 81, 82, moram prav, imam en tak zemljevid doma, tak čohaš dol, ne? Ja. In moram zdaj zadnjo leto, zadnje dve moram dodati, pa pol prešteti, ampak sigurno 80. Pa koliko tega si jih sama, koliko pa za družino, za otroci? Recimo, da smo jih skupaj tam okrog 20, 25, nekaj sama prej z Mihatom, ostalo pa Še prej. Sama ali pa s prijatelji ali pa tak. Pa, če bi zdaj mogla reči, kira država od teh 80, ta prva pale na pamet, ko te vprašam, kira je tista, ko te tako ful ostalo v spominu?
Jaz bom še vedno rekla, da Nova Zelandija pa Avstralija, okay. sta mi zelo, zelo pisali na kožo. Če bi pa mogla še eno dodati ali pa dve, bi bila pa to še Kolumbija pa Havaj. Ok. Ja. Ne bom te vprašala, zakaj, bom šla druga vprašanja, moč pol za pol. Okay. Zdaj pa zanima, na kaj moramo biti pozorni, ko gremo nekako potovanje z družino, kjer so tiste stvari, če želimo ne vem, ful veliko stvari videti, kako nekot prihraniti, kako ti določiš neke budžete, koliko zapraviti, ne? Ta sistem tvoj, organizacija, vedno si tem zelo dobra, kako yeah. si to lotiš, rečeš, zdaj bomo pa še na to potovanje in kako je pol potek tega. Ja. Yeah. Jaz mislim, da je to, koliko ti potrošiš na potovanju, zelo odvisno od tega, kakšen si ti kot človek, tvoj način življenja na splošno, ne? Ker tudi tukaj doma v Sloveniji vsak dan life je lahko med mano in tabo recimo yeah. zelo varira. Ne? Mm. Nekdo, ne vem, z Jurja krasno prejadra mesec, nekdo pa mogoče s tri sploh ne zna. Tako da to je zelo odvisno že od tega, kakšen si ti na splošno in približno lahko vidiš, kakšen bo tvoj budžet tudi nekje druge, samo pogledaš, ali je destinacija bistveno dražja, ali je bistveno cenejša. Drugače pa obstaja nekaj stvari, ki sigurno lahko zelo vplivajo, da ti prihraniš. Če vas je veliko, da ni to samo ena, dve osebi, so karte, recimo nekaj, mi dva vedno iščeva skoraj bolj kam iti, glede na to, kjer so karte po ceni, kot pa da bi si zapičila, letos bo ta destinacija, ne glede kako so drage karte. Ta parameter, potem absolutno čas, v katerem potuješ, se pravi sezona, velike razlike v cenah so tudi 30, lahko 40%, ali je to na destinaciji, kamor greš top sezona, vroča sezona, se pravi gužva, takrat cene poskočijo na vseh segmentih, to recimo mi zelo pazimo, potem nam ne pomeni veliko sama nastanitev za spanje, zato ker smo vsi malo nagnjeni k velikemu višku energije in potem itak dobesedno tam res samo prespimo. Pozno zvečer prideš v tisto sobo ali apartma in prespiš in pol zjutraj, čim greš. Se zbudiš, že greš, tako da temu ne polagamo veliko pozornosti. Tu so veliki prihranki. Potem pa mogoče še dam vseeno na tehnico, jaz namreč najprej preberem bloge, tudi Lonely Planet, če vedno rada, in si v bistvu zapišem, kaj so tisti vrhunci, ki bi jih rada videla. Okay. In ko te pikice zložim na zemljevid, dobim tudi smer, kako bomo šli. In potem enostavno presodim, da neke dve, tri najdražje stvari bomo izločili. Eno, dve si bomo pa privošli. Okay. In te najdražje stvari so, ne vem, kaki posebno nacionalen park, kaki, a veš, v tem bolj drugem svetu, kaki Disneylandi, kake take ekstravagantne stvari, lahko stanejo noro veliko in potem rečem, ok, rajše bomo šli v, ne vem, džunglo k nekemu plemenu, kar je tudi zelo drago, ali pa gledati, ne vem, orangutane ali nekaj, pa ne bomo šli pa, ne vem, v tisto drugo atrakcijo, ko je draga. Ne? Tako da nekaj malega si privošimo, nekaj jih pa odstrelimo, pa potem naši otroci pač niso razvajeni. To ni, a veš, greš potovati, zdaj pa moraš vsake trgovine pa vsakega mesta dobiti igračko pa spominek. Igračka in spominek je samo potovanje. Mi se ponavadi iz destinacije vrnemo z enim magnetkom. Decit. Yeah. To ni shopping oblek, shopping česarkoli, to je res potovanje in tak. Ja. Pa bi rekla, da je z otroci neproblematično potovati, ali ste imeli nekake težave? Kdaj ste mogoče koliko so bili stari, ko ste prvi šli? Jaz bi predvsem rekla, da je z otroci drugače potovati. In še vedno bom zelo iskrena, ne vem, če je to prav reči, kot mamica bi verjetno mogla reči, najlepše na svetu je potovati otroci. Ma ni, ne? Še vedno je najlepše, ko lahko samo svojim interesom slediš in svojim potrebam. Čim se moraš prilagajati, valjda tebe malo zmanjka, ne? Ampak potovanje, ko greva še vedno kdaj, vsako leto po možnosti sama, je res tisto, je res počitek, tam se res regeneriraš, tam res počneš točno to, kar ti rabiš in ti rad počneš, ampak z otroki je pa mogoče ta njihov žar v očeh, to njihovo veselje, ta njihova vprašanja, te pa spet po drugi strani tak razveselijo, da si jim to lahko omogočil, da je spet svoje vrstno darilo. Drugač, mi smo vseh nosečnostih do zadnjega potovali, če rečem, da so bili še v meni. Potem pa krepko pod enim letom. Se pravi to, da do dveh let ni letalske karte, da je v bistvu brezplačna, pri večji družini se kar pozna.
pa da ne rabi svoje postelje, da spi med tabo in tak. Ne vem, Mija, tam ta prva je šla z nama po Aziji, ko je bila stara 6 mesecev. Ne vem, Srednja Amerika, Panama, Kostarika, stable, je bila Gaja 3-4 mesece. Ne vem, Jaša je bil, mislim, da mesec pa pol, ko smo šli na Kanarske, recimo, blizu, ampak vseeno. Tako da, z dojenčki je po svoje še bolj lahko, manj možnosti za strupitve, dojijo se polno, veliko spijo, mali so prostorsko, kamorkoli lahko jih slačiš. Tako da, ja, kar od čist malega. Super. To si mi zdaj res... Tudi mi smo začeli danes, ko smo šli prvo odpotovanje, bilo pa 4 mesecih v Ameriko. In vidiš, da je čisto. Ja, in je bilo super, smo takrat, zakaj smo vsi tako strašili, pa to ni svoj problema, ne? Jaz mislim, da se ljudje samo bojijo tega, kar jim je nepoznano. Ja, jaz tudi mislim, da to, ja. Pa te otroci so res, če si ti cool, pa v easy, so tudi polni, se mi zdi, ne? Bolj, ko si ti sproščen, pa tako tudi polni to pokažu. No, in včasih me kdo vpraša, kak mi potovanja niso naporna. Ravno zdaj si mi dala misel. Zato, ker sem jaz na potovanjih vse eno stran iz te rutine. Na uro sestankov, obveznosti, ja še imam problem pospravljanja, ki ga na potovanju lahko dam stran in to je velik del mojega časa. Ni tega tempa in sem jaz srečnejša in mirnejša, kar se odraža na njih in so na potovanjih 100-krat manj naporni in neproblematični. Tako da, mislim, da bi to vsak mogel probati. Na koliko potovanj pa na leto pa grete? A imate kaj to plana reči 3 na leto ali to čist ne, spontano to pa, sproti? Ja, čist spontano sproti. Dosti krat to, kaj povežemo službeno, da more Miha, ne vem, na neko destinacijo službeno, pa gremo za to malo prej ali pa ostanemo. Okay. Ne, to pa res nimamo. Tu pa ni urnika, zato ker tudi ne vemo, kak bo posel teko, kdaj bo pravi čas. Tako da ni. Bolje to, da nam pot 3 še nikoli ni ratalo, ker nas že, ko prijemo domov, vleče spet nekam, ampak ni pa številke, da bi imeli začrtano. Koliko naprej pa začneš pa ti to organizirati, ok, rečeš, da se nekaj spomniš, pa gremo zdaj na Kostariko, koliko prej se vse skupaj, ta proces začne? 1 mesec, 2? Zelo je odvisno od destinacije. Okay. Recimo, cela Azija, kjer smo bili že tako veliko krat in verjamemo, da dobesedno nimaš kaj druga kot prve 2-3 dni nočitve rezervirati in pa rentakar, pa letalsko karto, ne potrebuješ nič druga. Nič, dobesedno nič druga. Tako da tako destinacijo tudi nekaj več kot dober teden ali pa dva. Okay. Destinacije, kjer je treba stvari res rezervirati vnaprej. Ne vem, obisk nekih ljudstev teh ali pa, da je sama destinacija komplicirana, tako kot je recimo bila Afrika, ko je bilo ogromno kilometrov, 13 tisoč kilometrov v kratkem času. To ste prevoz, z avtom se to prevoznilo. Ja, to je bilo pa treba res dobro tempirati. Zakaj? Razdalje so velike. Če ta kemp nima prostora, da te sprejme, je naslednji kemp 8 ur naprej. To pa zdaj več ni hec 8 ur naprej. Ne boš mogel do hrane, ne boš mogel se spočiti bencin. Tako da Afrika in take destinacije treba ful bolj pametno načrtovati. Če so to neki otoki, da gre bolj za počitniško varianto potovanja, ne vem, Mauricius, Sejšeli, ne vem, take stvari, spet ne rabiš nič, ker je toliko malo, da rabiš samo nočitev, mogoče rentakar, kaj si boš ogledoval, lahko pa dobesedno sproti od vremena, tisti dan počutja, ne. Tako da zelo varira. Afrika je bila mogoče med težjimi potovanji in to sem pa krepko prej načrtovala. Res sigurno 3-4 mesece prej v zelo detajle, ker smo dobesedno lahko rečem na ure ali pa na pol dneva natančno mogli vedeti, kam se bomo premaknili. Ja. In pa te, ko si na teh destinacijah, ko si rekla, da ni treba tako veliko organizacije, kje potem gleda za ideje, kam bote šli? Kje jaz upravljam, sem ponaj 3 pa 20, malo pogooglam, ampak kje pa kje ti najdeš ideje? Ja, sigurno ta dva, tudi jaz, absolutno. Ful mi je še vedno všeč ta von po knjigi. Tako da Lonely Planet, če le ni prestar, da je edicija dokaj nova, še vedno to rada, drugače pa čist googlam in te vrže na kake bloge, a veš, tako imaš ti blog, take podcaste in tak naprej, od nekih popotnikov iz celega konca sveta in so včasih dobre finte noter, ki ti kaj prihranijo. Ne? Recimo, nikakor ne idi gledat, ne vem,
kitov v marcu, ker v aprilu jih je pa poplava. Ne? Ja. In potem rečeš, o, glej, to bi pa res radi videli, bomo pa mogoče šli rajše po tej smeri, ker pol bomo do tega datuma glih prišli tja, kot pa obratno, ko jih bomo zamudili. Ne? Ja. Take stvari. Ali pa recimo, veš, potapljanje z temi morskimi psi v kletki, uh-huh. je tudi dokaj obljudena stvar, uh-huh. pa ne, ni tak masovna. Smo tudi mogli razmišljati, kdaj bomo kdaj, to rezervirali, ja. Pa koliko vnaprej, recimo. Ne? Uh-huh. Take stvari, no. Ja. Kjere so pa tiste stvari, če potujemo z otroki, kjere so tiste stvari, ki ne smemo pozabiti doma? Kaj ti vedno vzameš? Imaš ti kak seznam, checklist, da se bo kluka, če si se spakirala? Imam zelo natančen seznam zdravil. Okay. Imava enega prijatelja, zdravnika, ki sva ga enkrat najela, da smo res sedli in popisali v nulo, okay. kaj za kakšno situacijo rabiš. Potem sem se oglasila tudi pri svojem osebnem zdravniku, pri pediatru in tak naprej. In ta seznam zdravil in prve pomoči na poti imam res spisan, ga mogoče kdaj še kaj dopolnim. In ta seznam se mi zdi nujen za čudne destinacije ali pa odročne. Drugače pa vedno naredim seznam, ampak to zgolj zato, ker sem kljukarski tip in rada, se pravi, če imam na listu seznam, se mi zdi, da sem prihranila ogromno časa. Ja, točno štejem, pet gatk, pet zokničkov, tak, in tak zlagam noter in sem mirna, da nisem sigurno nič pozabila. Ker tisto si lahko vzamem 3 dni, pa malo pauze, pa še enkrat pogledam seznam, pa še kaj dopolnim in ko je to odkljukano, ne, ni več tisto, a mam, a sem kaj pozabila? Ne, sigurno mam, ker je odkljukano. Tako da ta seznam, drugače šola zdaj zahteva svoj mini seznam. Okay, ko smo dolgo odsotni, je treba ogromno šole narediti vseeno tam in je treba se organizirati, jaz recimo naprintam naprej neke vaje, naložim na, ne vem, tablice in tak naprej. To mi še vzame, drugače pa ne, da bi imela prav neke template naprej, razen zdravil nimam. Kaj bi pa rekla, da je tisto nujno, da je treba vzeti zraven? Najprej je treba povedati, da nujnost ustvarja samo pričakovanja. Ne? Če imamo mi, odrasli, pričakovanja, kaj bi moglo biti, kaj rabiš in kako bo, si edino lahko razočaran. Otroci še teh pričakovanj nimajo. Uh-huh. Tako da oni so se sposobni zamotiti tudi z enimi kamenčki, 14 dni na eni plaži, pa rak celovit. Tako da edino, kar je nujno, je, jaz bi rekla, zdravila. Uh-huh. Izjemno nujno se mi zdi res se dobro zavarovati, ker smo imeli izkušnje razno razne bolezni in česarkoli v tujini in to je tako drago, da preseže 5-kratnik vrednosti potovanja, okay. če se ti kaj zgodi, to. Potem, kar se tiče za otroke zraven, bi jaz rekla samo še nekaj, da jih animiraš, če imaš dolge vožnje, da so to preproste stvari, pobarvanke, puzli mali, križanke, nekaj takega, da jih rešiš pred dolgimi vožnjami. Malo tistega plenička adaptiranega mleka, če se ti zgodi, da mleko zaradi spremembe zgine, ga nimaš, da imaš na domestek. Za nekaj časa pleničke, ki se dajo že povsod kupiti, rezervno obleko, vrečke za bruhati, in pa, če si v nevarnih destinacijah, kjer ne moreš ustaviti vsakemu lulat me, se na AliExpressu kupijo vrečke za lulanje v avtu in to zame se zdi pomemben pripomoček. Ker ko jih je več in na vsako uro bi se nekdo stavil sredi džungle v Kostariki, kjer ni mogoče najbolj varno izstopiti, mi ne izstopimo. Tako da to. Druga pa nič. Starši moramo zelo skrbno pač dokumente hraniti, narediti kopije, da jih imaš še kdo doma, vseh možnih dokumentov. Druga pa nič posebnega. Pa na potovanjih, ko grete, kuhate sami ali hodite večinoma ven jest? Imate sistem? Spet odvisno, jaz ne maram kuhati in skor nič ne kuham, tako da to je odločitev mojega moža. Okay. Ampak spet popolnoma ti destinacija določi to. Okay. Ja. Mi bolj poslušamo destinacijo kot našo željo, a bi bilo boljše tak ali tak. Recimo, v Afriki ni bilo izbire, v Afriki smo morali veliko kuhati sami, oziroma ni gostilna na vsakem vogalu. Na Tajskem se mi zdi velik greh, da bi kuhal sam, enako v Indiji, ker to so okusi, vonjave in cene, škoda vsake ure, da bi rajši iti na kuharski tečaj tam, kot da bi kuhal sam. Res, ker je tu ta ulična hrana tako krasna, tako te mika, da bi probal vse živo, da valjda ne boš kuhal, ne?
V destinacijah, ki so pa mogoče, jaz gledam tudi finančno drage, recimo Sešeli, skoraj ni gostiln, ko greš po teh manj znanih otokih, manjših, je prvič toliko drago, drugič ni doben presežek hrana in tam smo mi najeli vilo s kuhno ravno zato, da bomo kuhali in nakuhali obroke za sabo v teh plastičnih posodicah. Zakaj? Najlepše plaže recimo so tako remote, da ko bi se ti 2, 3, 4 ure do tja prebijal, bi itak že se mogo vrniti v prvo gostilno, ker bi že bili lačni. Torej, destinacija določi, kak bo, ne. Kje je tista destinacija, ki bi priporočala vsem, ki se moč prvič gre na neko potovanje in to z nekim mlajšim otročkom ali pa dojenčkom? Kaj je tisto, ko se zdi tak najbolj varno, najbolj priročno za prvič? Prvič bi rada povedala, da se taki, ki v tem nimajo izkušnje, rabijo bat. Mi, ko mogoče potujemo več, nismo dobeni specialisti, mislim, da smo zdaj pa neki frajeri. Jaz mislim, da je to samo tako športnik, če je vedno bil športnik, bo zagotovo tudi nadaljeval šport s svojimi otroci in bo potem tudi njih vključil v šport, pa gledaš take male, kak smučajo, pa bordajo, pa ne vem kaj vse, ker je to samo prenos nekega tvojega življenjskega stila naprej. Tako da najprej bi jih upogumila, da nismo mi dobeni geni, ampak je to samo izkušnje in svet je poln dobrih ljudi, razvit. Zelo težko je iti v zelo neokrnjene, neobludene destinacije, tako da vsakršno pomoč lahko skoraj povsod dobiš. To je prvo, treba se pomiriti, da ne bo nič groznega. Bolnice so še 100-krat bolj razvite od naših po skoraj celem svetu. To je prvo. Drugič, če so res to začetki, mogoče zaradi boljšega občutka, ki je v Evropi, kakšni Kanarski otoki, ne vem, jug Italije, če so mogoče otroci večji, se mi zdi, da je krasna tudi Skandinavija, Škotska, Irska, tako da Evropa je mogoče lahko začetek, da se kdo malo bolj upogumi. Če pa gledamo na svetovnem zemljevidu, je pa izjemno komercializirana in enostavna Tajska, izjemno varna vseh pogledih. Potem sigurno bi rekla Severna Amerika, sploh Florida, krasna, ogromno ponuja za otroke. Potem bi mogoče izpostavila še kake otoke, ki so razviti in ti vseeno dajo pogum od Sejšelov, Maldivov, Šrilanke, tak naprej. Za take malo bolj pogumne, ko bi pa vseeno radi se več sebe dali v organizacijo, pa se mogoče malo vseeno vsedli pa pripravili. Je pa kaka mogoče Južnoafriška republika, krasne ceste, lepo urejena. Južna Amerika je pa za otroke prijazna zato, ker si v bistvu kot starš te gledajo malo bogovsko. Tam so otroci čaščeni in si zelo zaščiten, če potuješ z manj možnosti, da te bojo oropali, napadli, tako zelo te pripravljeni so pomagati, če imaš zraven otroke, biti kar vse pripomogli pa pomagali. Tako da tudi kaka, ne vem, Argentina ali pa kaka taka varnejša od teh je tudi recimo primerna. A pa je kaka taka destinacija, ko bi pa res odsvetovala, da greš tja oziroma potuješ tja z otroci? Meni se zdi na splošno velik del Afrike, zelo zahteven, zelo, zato ker res tam pa nič se ne drži urnika in ta prevoz ne odpelje, ta cesta ni prevozna. Treba pa dati jest otroku, ne? In je mogoče bolnica tudi ni blizu. Je, ampak ni blizu. Ja. Čim se ti zgodi nesreča z avtom, si težko najdeš hitro nadomestilo. Recimo, da bi rekla Afrika, tako da je zelo posebna. Pa jaz bi iskreno iz svoje izkušnje odsvetovala mogoče te manj znane otoke Indonezije. Mi smo prebrodili vse. Pa moram reči, da je bilo zelo naporno. Smo prišli, recimo, dolgo smo potovali v neko vasico na Timorju ali pa, ne vem, na nekih manjših Sulaveziju in tak naprej, Komodo Islandu, prišli tja z veliko zamudo, pol pa priješ v vas, kjer dela ena sama gostilna, kjer imajo na meniju samo kurje glave v čili omaki. Kaj boš pa zanarjal? In ni druga. Ni. Pač ni. Potem tam so bili čovni, recimo taki, ko smo gledali, pa kak zdaj, če en pelje čovn, en mu pomaga, zakaj jih je še 8 zraven, ko se odpelješ in ne moreš več odplavati nazaj, ugotoviš, ne, da zato, da jih bojo
Osem jih bo vodo ven odlivalo, kako bo pri vseh luknah not tekla in tam sem si tudi mislila, ljubi boh, ne. Tako da, recimo Indonezija se mi je zdela ena... No, čeprav Bali je okej, ampak... Bali je čist svoj svet, ne. Govorim, ko greš čist južno dol proti tem Flores pa to, se mi je pa zdelo tako naporna država za potovati, no. In bolj, ko so države nerazvite, dražje so. Ker je zelo malo možnosti nastanitev, ko pride tja masa turistov, lahko oni cene navijajo v nebo, te ljudje morajo nekje prespati. Ne. Pa imaš nekako prigodo iz družinskega potovanja, ko te tek presenetila, ko nisi bila pripravljena na njo in kako si jo potem rešila? Ja, jaz mislim, da teh prigod je en celi spisek, ne. Zdaj se bom probala spomniti, kak je mogoče take... Navigacija zna biti dosti krat velik izziv. Ne? Spomnim se, ko sta bile ta male dve res obe pod dve leti. Ena čist mali dojenček, ena pa proti dvem letom in smo šli za dober mesec sami, se pravi mi dva z Mihatom, po Panami pa Kostariki in na nekje zafrkna navigacija, ravno tam, ko je pisalo, da po ni cesti pa nikakor ne iti. Že se je počasi mračilo in mi dva sva, ne vem, zavila na neko cesto, ki je bila najprej ok. Džungla, v bistvu vedno bolj zaraščen gost, črna tema, to ni svetilk dobenga, videl si neke čudne ljudi ob cesti, vsake toliko. In naenkrat tak oster makadam, da nam je oluplo gume, ampak pojedlo, nam je take kamni in take lukne, ne. In seveda se je tista pot pol ponaljšala na, ne vem, 8-urno vožnjo, mi pa nič več vode, nič več hrane. Takrat recimo mi je delal adrenalin na polno in je bilo recimo tak mogoče napeto, ampak punčke sta spale, celo noč oddelale spanjem in se vse lepo pa srečno končalo, ampak tam sva švicala recimo, tam je bilo totalna panika recimo. Potem zanimivo je bilo prigoda kje pa je bilo to? Mislim, da tudi ravno ne vem, če ne v Panami. Namreč, ko bi morali zjutraj ob 7 vrniti rentakar na letališču in se odleteti domov, so zaprli edino avtocesto, ki ima dostop iz tega dela do tega letališča. In enostavno ne moreš nič narediti, pomeni pa to stroškovno velik problem. Ne? In potem sva nekako našla eno zanimivo varianto, da sva klicala, če lahko nekje drugje pustimo avto, pa ga oni sami prevzamejo, kar so nam dovolili. Potem pa sva čez dober mesec in pol doma, po noči, cn. Nekaj leti z kartice. Greš gledat in avta niso prevzeli in so smatrali, da smo ga še kar mesec pa pol mi imeli. In to dokazovanje, da avto je bil tam vrnen, da so telefonski pogovori bili s tistim, da smo našli izpiske, da smo res takrat z onimi govorili in tak naprej, da se je spet razpletlo, recimo je bilo tudi tak, recimo finančno pa birokratsko zapleteno. Drugač pa tak nekih posebnih, da bi se kaj zgodilo hudega ali pa kaj, v bistvu nikoli. No. Yeah. Je bilo vedno... Se nikoli niste tako počeli ogroženo ali pa to? Ne, kot družina nikoli. Enkrat sva se v Kolumbiji mi dva znašla, ampak po svoji krivdi, ker sva taksista nahecala, da naj opelje v tisti nevarn del, da bi samo iz avta gledala, potem so pa ustavili avto, pa nas niso hoteli več spustiti nazaj, ker nismo nič kupili. In smo bili vidni oni opazovalci, kar jim ni bilo všeč. Drugač pa ne. Res moram trkati. Mogoče tako, da nas imaš malo dodatno, pogubiš kake prigode, ko so te pa tako pozitivno presnetili, da si bila čistek, wow. Teh je pa sploh bilijon. Okay. Mislim, ena najlepših prigod je, ko v bistvu vidiš sploh skozi otroške oči, kako zelo neobremenjeni so ta mali, da ne glede kjeri jezik, kjera barva, malo smrdeč, čist ali pa kakršnokoli. Kaka prijateljstva se to stkejo? Kak so se oni sposobni sporazumevati med sabo? Mislim, noro. Potem recimo občudovanje živali, ki pri nas ne živijo. Mislim, ko vidiš te učke, pa ko vidiš to srečo, pa vprašanja, pa adrenalin še 5 dni po tem, kaj so oni doživeli, pa tudi zdaj, ko že leta minejo, ko se še spomnijo, ko še povejo.
res otrokom da to eno tako širino, pa nek taki se mi zdi izkušnjo iznajdljivosti, ker tam se moramo vsi skupaj znajti. Tudi otroci morajo komunicirati, drugi otroci silijo v njih, morajo si dati sami narediti destinacijo. Ne moramo vidva braniti vseh, recimo v teh revnih državah, ko rinajo v tebe. Ne? Pa še nekaj recimo lepo, mislim, da ena najlepših bogastev, ko smo jih tukaj na potovanjih uspeli recimo vzgojiti, je, da mi imamo eno veliko omaro, ko celo leto doma zbiramo stvari, ko so ali premajhne, ali malo dotrajane, ali demode, ali ne vem kakorkoli. In potem probamo skoraj vedno revnejše destinacije peljati čim več seboj. In to deljenje revnim, ta, kak so naši otroci v bistvu veselijo tega, ali pa kak so pripravljeni sprazniti domače omare, igrač, pliškotov, oblek, da bi jim dali, to mi je nekaj recimo najlepšega. Ne? S kakim ponosom to recimo delajo, pa kak, veš ni tega, joj, to pa ne bi dal, ker jaz ne bom imel. Res pa jih to lepo vzgojila in je lepo videti, no, ko tak delimo. Drugač pa je en kup, a veš, so smešni prizori, ko so pojedli nekaj pekočega, pa so take face pokali, da smo se... Pol po drugi strani so presenetli, ko so vseeno kubilico pojedli. Tako da, ogromno, spominu, no, lepi spomini. Pa prej si rekla, da tudi s partnerjem časi sama potujeta, pa me zanima, da imate to kako tradicijo, da se enkrat na leto sama priložite potovanje in zakaj se odločila, da tudi časi sama potovala? Ja, pravim, da je potovanje v tak zasedbi para, ne, se to imaš najbrž ti tudi še v spominu, kaka je razlika. Veš, da je drugače, ne? Prvič, lahko zvečer greš tudi doživeti neke nočne stvari od raznih kabarejev, zabav, nočnega utripa nekih lepih mest, kar z malimi težko. Ne? Plus prvič ni primerno, drugič so utrujeni, potem posledično zjutraj ti lahko spiš, če si sam, si res počit, bereš knjige, ta umirjen stil je zanimiv. Ne? Se pravi, dok so bili čisto majhni, pa dojenje, pa to valjda to ni bilo možno. Zdaj pa že nekaj časa probava enkrat na leto, če se da teden do 14 dni nekam pobegniti sama. V prihodnosti bo to najbolj odločala moja mama, če se bo žrtovala in prišla v Ljubljano, ker ne morejo manjkati šole, če mi dva greva. Ne? In ko so bili še vrčevski otroci, ni bil problem, ker si lahko peljal moji mami v Maribor in sva mi dva zelo brezskrbno šla in tudi zdi se mi fajn, da so otroci malo z babico, malo tako stran, je. Da nismo... Skos, ja. Tako, da ni tega problema, če zgineš, da je kaka drama. Ne? Potem so imeli srečo, da v času te korone in tega je z nami dve leti živela naša Urša, to je bila v bistvu en nov član družine, bila je varoška, ampak je postala mnogo več, zdaj pa se je podala na svojo pot, študirati, tujina, gordol. Skratka, zdaj te bergle več nimava, tako da bo vse na moji mami. Ampak ne, ni, da mama plan, najin plan je, da probava enkrat na leto, teden do 14 dni, nekam pobegniti sama. Okay. Če pa ne bo šlo vsako leto, bo pa vsako drugo. Ko zdaj pa za nakon zadnje vprašanje, me zanima, kak je ene dva, tri nasvete, ki bi dala vsem staršem, ki si želijo potovati z otroci. Se je ful veliko si že povedala, ampak tako mogoče neko tako zaključno misel, nek opogumljen stavek za nakonc. Ja, verjetno bi najbolj rekla, to je šola, ki je ne moreš kupiti. Svet je zelo velik in ko pogledaš izven slovenskih meja, po eni strani si mogoče srečen, da živiš tukaj, po drugi strani dobiš ogromno idej, kaj še tukaj ni. Vidiš drugačnost, malo ti perspektivo razmišljanja spremeni. Ko vidiš, da živimo v najbogatejšem delu sveta, v izjemno varnem okolju in mislim, da ko se vrneš, si dolgo časa zelo srečen s tem, kar mi imamo, ko vidiš, kako zelo zmanj živi večina sveta. Jaz bi rekla, ne razmišljajte preveč, ker tako kot ne obstaja šola, kako postaneš starš, pa to gre kar nekak vsem, ne? Kar nam je dano. Tak tudi ne obstaja šola, kako se naučiš potovati in si moraš enostavno zaupati. Znaš to. Zmoreš to in verjeti, da so dobri ljudje in danes skoraj ni več teh neobljudenih kotičkov, da ne boš mogel vprašati, prositi za pomoč. Jeziki so tako že pomiksani, da z nekim jezikom priješ skozi.
Tak da jaz bi samo rekla, dajte kupiti kakega pliškota pa kako plastiko manj. Mogoče kdaj kaj bolj skromno doživite doma, pa dajte to ven šparoček, ker ta širina pa lepote, ko jih lahko date otrokom skozi potovanja, so ena naložba, ko jih bo sigurno spremljala skozi so življenje in jih naredila po mojem bolj iznajdljive ljudi. Super. Zelo lepa zaključna misel. Hvala tudi vam, da ste naj poslušali do konca. Verjamem, da je bilo res veliko enih koristnih informacij in želim vam lepa potovanja. Čau!